Dober dan, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, spoštovane gospe in gospode. Naj v mojem imenu in v vašem imenu, v našem skupnem imenu, tukaj iz velike kristalne dvorane predsedniške palače, pošljemo iskrene čestitke ob današnjem državnem prazniku vsem Slovenkam in Slovencem doma in po svetu, vsem našim državljankam in državljanom z željami za našo mirno in uspešno prihodnost. Zahvaljujem se vam, da ste izkoristili priložnost in na ta prazničen dan obiskali predsedniško palačo, ki si jo bomo skupaj kasneje tudi pogledali. Pri tem pa mi dovolite, da rečem dve besedi o današnjem prazniku in njegovem pomenu. Izkoriščam to priložnost, da na predvečer oblikovanja nove vlade pozovem vlado, delodajalce in sindikate, da obnovijo vero v dialog, v socialni dialog in skupaj rešujejo najbolj vitalna vprašanja, ki zadevajo vse nas. V poletnih mesecih lansko leto sem si prav tukaj v tej dvorani z sestanki skupaj z delodajalci, sindikati, pa tudi ministri, predstavniki vlade prizadeval, da bi se potem, ko je socialni dialog zamrl, ta obnovil. Bili so znaki, da bi se to utegnilo zgoditi, vendar je bila stopnja nezaupanja že tako velika, da se kljub našim prizadevanjem to ni zgodilo. Oblikovanje nove vlade je pravi trenutek za to, da se z vso resnostjo razume pomen socialnega dialoga, da se mu da moč in težo in da se v dialogu išče pametne kompromise v korist vseh udeležencev, tudi zaposlenih. Danes praznujemo delo, praznujemo možnost, da skozi delo postajamo ustvarjalne osebnosti, razumemo njegov pomen, vsako delo je častno, tudi težko. Danes izražamo in solidarnosti in razumevanje za to, da poskušamo v neki socialni koheziji, povezanosti biti na nek način vsi enakovredni, enakopravni. To je pogoj za uspeh slovenske družbe. Slovenija je relativno majhna država, je zelo povezana družba, vsaka razhajanja, celo razkoli jo zelo poškodujejo. Mi si moramo prizadevati, da bi zlasti zaradi mednarodnih okoliščin bilo tega čim manj. Zato pravim, je ta dialog, in gospa generalna sekretarka ga je seveda upravičeno omenjala, zdaj zelo iskren in tvoren. Od tega bomo imeli vsi več. Tako država, ki bo dolžna voditi v teh nemirnih časih vlado in državo, kot seveda tudi delodajalci in sindikati in njihovi delavci in delavke. Naj zaključim ta poziv k iskrenemu in tvornemu socialnemu dialogu z eno mislijo, ki je povezana s tem, da je danes tukaj med nami zelo veliko otrok, kar nam je seveda vedno, kadar so dnevi odprtih vrat, tako zelo všeč. Nenazadnje, čeprav je danes praznik in imamo dva uradna govora, je seveda obisk predsedniške palače namenjen temu, da se tudi malo zabavamo in da je to eno tako razvedrilo. Ampak v luči 1. maja, praznika dela in dejstva, da je tukaj toliko majhnih otrok, ne rečem naslednje, ne spomnim na eno pomembno ugotovitev za vse nas, tudi nas kot starše in stare starše. Nedolgo tega je ameriško ministrstvo za delo ugotovilo v raziskavi, da se stvari na trgu dela zelo, zelo hitro spreminjajo. Otroci, ta generacija, ki jo tukaj danes vidimo večinoma v predsedniški palači, bo kmalu vstopila zdaj v proces izobraževanja in ko ga bo zaključila, se bo soočila z 2/3 poklicev, ki danes še ne obstajajo. Tako hitre se te spremembe, tako hitro se jim moramo prilagajati. Vse to je mogoče, če želimo biti vsi enakovredni, kot je rekla gospa generalna sekretarka, moramo biti vključeni v en dialog in iskati kompromise, ki bodo v korist vseh.
To je za prihodnost Slovenije, s tem zaključujem, bistvenega pomena. Še enkrat pravim, mi smo skozi zgodovino postali zelo povezana družba in smo tudi zelo v tem smislu egalitarna družba, smo zelo občutljivi na razlike med seboj, tudi zato je Slovenija med državami, kjer so plačne neenakosti najmanjše v Evropi in v svetu. Vse to se mi zdi prav in pomembno. To je treba seveda vzdržati v nekih spreminjajočih se razmerah in tega ni mogoče doseči drugače kot s pogovorom. Jaz vanj verjamem, ni mogoče drugače reševati problemov. S tem pozivom ne zaključim moj govor, se vam zahvaljujem, da ste nas obiskali. Nič ni lepšega v tej dvorani, gospa, kot da vaš otrok tukaj prav nič ne moti tega uradnega dela, tega srečanja danes. Prosim, imejte se zelo lepo. Jaz se bom z vami srečal v moji pisarni, delovni in uradni. Do takrat vam bo tukaj prijazna gospa povedala nekaj več o tej hiši, o njeni zgodovini. Če in kolikor se boste sprehajali skozi prostore in vas bo kaj zanimalo, mi prosim recite, mi vprašajte v moji dvorani, tam se lahko tudi slikate. Za take dojenčke sicer ne vem, če imamo kakšno rešitev, ampak za malo večje otroke imamo sladoled in prosim, ne pozabite na koncu otroke pripeljati sem v veliko dvorano, tukaj bomo umaknili te stole in bo prostor, da se usedajo na ta tepih in bodo dobili sladoled in bodo imeli lep spomin na obisk tukaj. Tudi če se bo kdo zgubil, ga bomo našli. Spustite otroke po predsedniški palači, ne uživajo. Tisti otroci, ki že lahko kaj vidijo in opažajo, vejo, da se pod mojo mizo skriva škrat, škrat, ki mi nagaja, tako da so potem vaši starši, otroci jezni name, ker naredim kaj narobe, ampak to nisem jaz skril, to je škrat. In problem s tem škratom je, da ga vidijo samo poredni otroci, pridni ne. Tako da boste hitro ugotovili, kako je s tem. Skratka, zabavajte se. Imejte se lepo. Želim vam en čudovit, prijeten, prijazen dan. Mednarodni praznik dela je. Mislim, da si zaslužimo, da smo prijazni eden z drugim in si vlijemo nekaj upanja glede prihodnosti teh naših čudovitih otrok. Srečno in hvala za udeležbo.